Con i Nikvash che si tuole chi pari a Viktoria Plesteniaka. Viktor Plesteniak je akademski kipar. Upodobil je konjenika vaške situle, ki je del naših identitetnih osebnih dokumentov, kot sta to osebna izkaznica in potni list. Vaško situlo točneje poimenujemo za vrčvače. Originalno upodobitev konjenika na vrču vače je majhna, saj meri le 4,7 cm. Kip je bistveno večji, 22 cm. V nadaljem postopku pa bo seveda narejen iz brona. Za kulturo, ki je upodobljena na vrču, je značilno povezano z naravo, medsebojno povezano z živečih v vaških skupnostih. Pomerjanje v dresuri konj, pomerjanje v moči držanja uteži, kasneje pa tudi meča, izjemna čutnost in širina znanja. Pisava na vrču vače je slikovna. Nikjer ne najdemo besed, niti podpisa avtorja. Za slikovno pisavo je značilno, da jo beremo podobno kot valčke Sumerja. Tudi vrč vače je krožne oblike s svojim začetkom, povedi in koncem. Slikopisje vrča bi se za širjenje sporočil, utolčenih v bronasto tanko pločevino vrča, lahko otiskovalo na glinenih podlagah. Spomnimo se tradicije Lipice in plemenitih lipicancev, spomnimo se pred tem dresure in izjemne fizične vzdržljivosti kraškega konja, kateri je kot vrsta sicer izumrl v 18. oziroma 19. stoletju. Razlog za izumrtje je križanje z arabskim konjem. Za konja iz Vrčevače je značilno, da ima poudarjeno ovnovsko oblikovano glavo in je upodabljan ravno na tem in podobnih vrčih ter umetninah keltske kulture halštatskega obdobja. Čepica konjenika je oblikovana kot skledica želoda. Tudi ta simbol je večpomenski. In res, naši predniki so častili hrast kot drevo in tudi svojo družbeno organizirano so povezovali s simbolom vej drevesa, njegovega vrha, debla in korenin. Še posebej so častili hrast dob in ko so se srečevali in govorili bot dob, bot dob. Čepica plemiča Vrčavače simbolizira torej, kot rečeno, skledico želoda. Konj mnogo bolje kot človek čuti in diha z naravo, zato je še dan danes spoštovan. Konjenik iz Vrčevače je iz 5. stoletja pred novim štetjem. Tudi konjenika imate tudi kot oris na osebni izkaznici in v potnem listu. Zelo pomemben konjenik Rudolf Maister. Tu vidite upodobitve iz zveze Rudolfa Maistra v Ljubljani. Tu je upodobitev na vrču vaške situle, točno je vrču vače. Kip je predhodnik Rudolfa Maistra. Kip konjenika iz vaške situle je izdelan v razmerju okrog 6:1 in naredil akademski kipar Viktor Plestenjak.